delavnici kariernega menedžmenta smo veliko izvedeli, kako iskati zaposlitev. Zelo mi je bilo zanimivo, da večina delodajalci iščejo preko skritega trga, se pravi nekje 80%. Zelo priporočam to delavnico, kajti veliko globje zveš, kako iskati delo in kako se prijaviti na njo. In pa tudi razširi se ti območje, na kakšen način se predstaviti delodajalcu. Jaz sem pa sodeloval na delavnici oziroma predavanju o možnostih aktivnega iskanja zaposlitve. Od tega mi je bilo najbolj zanimivo se prav to upoznanje samega sebe, kako, na kakšen način se predstaviti delodajalcu oziroma kakšno delo oziroma služba bi nam najbolj ustrezala, ker to zelo pomaga pri tem, ko sami iščemo zaposlitev, pa potem še to mreženje oziroma poznavanje trga dela, iskanje zaposlitve, se pravi, da tudi medtem, ko smo iskalci zaposlitve, da nismo čakalci, je bil izraz, ampak da smo aktivni iskalci, da smo proaktivni, se pravi, da vemo, kje poiskati kakšne podatke o prostih delovnih mestih, da se zanimamo in da probamo najdeti neko osebo, s katero bi lažje stopili v kontakt in se si prej v bistvu zagotovili razgovor in tudi službo.